letos od 31. avgusta do 2. septembra. Koncerti. Pogovori. Delavnice. Sejmišče. Razstava. Live in DJ City. Več informacij na www.tresk.si. Lepo pozdravljeni, poslušalci Radija Študent in vsi, ki spremljate dogajanje festivala Tresk, a festivala, kjer se vizualno sopostavi s Tišanem. V Etru smo se zbrali, da bi se pogovorili o naslovnicah albumov in o tem, kako vizualno vpliva na doživljanje poslušanega. Z vami sem Valerija Intihar, piska o vizualni umetnosti na kulturni redakciji naše frekvence, z mano pa so tudi gostje, profesionalci na svojem področju, Petja Kolenko, ki v svojem teoretskem, likovnem in pedagoškem delu poglobljeno raziskuje povezave med jezikom glasbe in podobe. Živa, Petja? Čau. Zvone Kukec, pomemben akter lokalne glasbene scene, kitarist, legendaren. Njegova kariera se bere kot kar nekaj poznanih glasbenih imen. Bil je član Novovalovskih zased, pa tudi kitarist pri Sokolih, Don Mantoni bandu. Načeloma pa oblikovalec vidnih sporočil. Za njim je pester oblikovalski nabor, predvsem na področju klasičnih vizuali. Bil je tudi nagrajen za glasbene podobe in nominiran na Bienalu grafičnega oblikovanja za nagrado Brumen za Ovitka Đorđa Balaševića in Bigfoot Mame. Zdaj je Zvone tako na palec, koliko ovitkov razno raznih si oblikoval? Enih 150. 150. Lepa številka. Ja. Predvsej je bilo takih, ki je bilo treba tudi za položnice narediti. Presežki, da se razumemo. Stalnica. Ter Dorjan Šiško, umetnik in grafični oblikovalec, katerega praksa se giba po področju videoiger, animacije, instalacije, gledališča, vidžejanja. Zdaj, Dorjan, tvoje plakate za serijo dogodkov Štrom, lokalci videvamo posod po Ljubljani, ene parih je tukaj na Erešu, pred Erešem. Si zelo povezan z glasbeno sceno, elektronsko. Oblikoval si tudi za naš klubski maraton. Nisi še veliko oblikoval glasbenih podob naslovnic albumov, ampak daj nam povej, recimo, če bi izdele dobil nalogo, da oblikuješ naslovnico albuma z naslovom Moje življenje, kakšne tehnike, motive pa barve bi uporabil? Mogoče en tak vizualni moodboard. Ja, zdravo. To je kar težko vprašanje, ne? Mislim, mogoče sem že to oblikoval v smislu, ker sem oblikoval kompilacijo za soundtrack moje razstave, ki se imenovala Critical Hit, tako da... Kako si se lotil tega? Ja, v resnici je to bila vizualija iz moje razstave, ki je pač bila tudi mogoče nekaj malo retrospektivna glede na pač mene in na to, kaj delam, in sem naredil z 3D modeliranjem neko tako, kako bi temu reklo, pošastno angelsko podobo iz več oči. Je kakšen fond v uporabi? Aha, ne, en serifen fond je bil uporabljen, editorial nu, zdaj pa, mislim, težko je neko tako vizualno stvar tako enostavno opisati, da bi rekel, zdaj bom pa dal vsem to stvar, to pa tja zaradi tega, ker je pač tudi oblikovanje pa neko vizualno umetnost je nek proces in skozi proces vidiš, kaj nastane, tako da... je kar nenavadno težko vprašanje. Ja, vse to, pred nami je slaba ura poskusa artikuliranja tega, kar vidimo med tem oziroma še preden poslušamo. Zadeva bo verjetno zanimiva, ker je radio zvočni medij. Govorimo o glasbi, ampak o vizualnem. Ampak se veste, vse ima svojo podobotvorno plat. Tudi radici izbiramo naslovke svojim oddajam, ko jih dajemo v spletni arhiv. Temu se ne da izogniti, lahko to počnemo dobro ali pa bolj slabo včasih. In preden se konkretno vržemo v razpon te teme, bi vas malo ogrela ali pa mogoče spoznala. Zdaj, igra številka ena. Tako v parih besedah, brez preveč razmišljanja, katera naslovnica albuma se vam zdi najbolj legendarna? Zakaj? Mogoče med tem, ko razmišljate, povem svojo plat. Yeah. Zdaj, preden zaidem v neke klasike, kot so
Dark Side of the Moon ali pa Unknown Pleasures, ne, bi mogoče izpostavila lahko novo izdajo Balance lokalne skupine, nima, v bistvu nima smisla, ki je šla pred kratkim. Zelo so se potrudili, no? Izrezali platnico vinilke, holografsko poslikali, tako da se z, v bistvu med odpiranjem zadeve izpostavil več nijans in lejerjev in se njihova zelo fluorescentna živobarvna podoba križa z črno-belimi. Potem za special edition so pa celo opremali PVC material z dišečim efektom, dodali ful nalepk in edinstven polaroid, pod to so se podpisali Primož Zorko, Zupanov in Jan Broč, s katerimi so sodelovali, tako da se mi zdi to ena taka kar izrazita zadeva v zadnjem času. Mm-hmm. Kakšna ideja? Mislim, od nekih klasik bi jaz rekel, da mi je vedno bil všeč od New Order Blue Monday, ta neka črna vinilka z nekimi kriptičnimi znaki ob robu, taki barvna, barvno kodiranje. In to je delo Peter Saville, se mi zdi. Se mi je vedno zdela ful taka iconic, zelo, v resnici kar taka dizajnerska zadeva. No. David Bowie, Black Star. Aha. Mhm. Jaz bi pa rekla mogoče kar, ker je to moje področje, moja scena, mogoče kar prva plata od Sex Pistolsu, ker je prva, ki je, ne, postavila nek oblikovalski standard za to sceno za naprej. Pa je točno kar antioblikovalsko, konkretno. Prve ne pozabiš, ja. Mislim, da se je tukaj med vami izoblikoval en tak odličen lok časovnosti vaših praks in poznavanj. Petja, ti si v svojem diplomskem delu raziskovala povezave likovnega in glasbenega jezika. Na to si pa v magisterskem delu raziskovala vizualno podobo jugoslovanskega novega vala. Zdaj, jugoslovanski novi val, večinska produkcija alternativne glasbe 80-ih, konglomerat mnogih zvrsti, sobivanje panka, elektronike, ampak predvsem nek mozaik glasbe, likovne umetnosti, urbane kulture. Zelo tak subkulturni fenomen, ki je segel onkraj glasbe na stil oblačenja življenja. In tukaj sta podoba in glasba zelo prepleteni, kot neko celokupno družbeno gibanje. Mogoče bi nas lahko malo vedla v to svoje raziskovanje s tem, kako se je politika, stanje družbe v pozni Jugoslaviji odslikavalo v vizualni podobi albumov novega vala. Ja, na različne načine. Jaz bi mogoče tukaj izpostavila kar en konkreten primer, zato ker mi je lažje tako pojasniti. Recimo en iz magisterske naloge, in sicer gre za naslovnico prvega albuma Reških parafov, a Dan je tako lepo počel naslov albuma. Avtori naslovnice, pač jih je več, jaz sem z enim od njih, oziroma kar z dvema, z Foxom iz Rijeke pa z Edvinom Stefančičom upravila intervjuje in ta Edvin mi je pojasnil en zelo tak zanimiv aspekt te naslovnice, ki je neznan, pač pa popolnoma neopazen, dokler ne zveš te informacije, je pa zelo konkreten in dobro opiše, pač recimo, kak se to neko, kak se je ta neka družbena situacija odražala, in sicer na tej osnovni, škoda, da nimam same fotke, da pokažem, na tej osnovni, na osnovni črni, na črnem odzadju, na črni ploskvi so tako vidne ene tašne bele linije, prvo misliš, da je popraskano, ne, pa gre pravzaprav za lepilni trak, za en tak ful debeli sloj lepilnega traka. In zakaj ta lepilni trak? Jaz sicer v jugi nisem živela, ampak zgodilo se je, da je večkrat zmanjkalo v trgovinah razno raznih potrebščin, tudi hrane od, ne vem, kave, cukra in tak naprej. In on je meni razlagal, da je v tistem času, ko je on to delal, v Ljubljani slučajno zmanjkalo lepilnega traka, pač ni ga bilo najti v nobeni knjigarni, nikjer, ne. On pa je imel doma pač par rolic lepilnega traka in je iz pač kak komentarna absurdnost te neke situacije, kak se lahko zgodi, ka zmanjka pač lepilnega traka ali pa česar koli v trgovinah. Je rekel, zem pa jaz to tak na debelo nalepil gor, čeprav tega noben ne bo upazil, ne. In te pravi pride v, na založbo, pa mu rečejo pač, pa se to se ne bo videlo, ne. Pač, ko bomo mi to naprintali, ne. Točno to hočem pač, ne. Da noben ne ve, da jaz stvarmi, ki pač primankujanju, ne, se tu še potratno
potratno pač, kar mečem stran. Ampak en takšen res ful zanimiv komentar na to, pač. Na takšen način, no. Primeru, jaz sem sicer zbrala ene par takšnih res ful udarnih, očitnih, ampak na razno razne stvari. Zanimivo pa je, ne, da naslovnica sama takrat recimo ni bila bolj kak, ni bila pod pod drobnogledom razno raznih šund komisij in tak naprej in se je dalo marsikaj, kako bi rekla, vizualno prešvercati, ne, pač. Pod drobnogled je šla bolj muzika, pa tekst in tak naprej, vizualna podoba pa ne, tak da so, naslovnice so kar, ko se spustiš malo v to, vidiš kar, ono, kar spoznaš ogromno enih zanimivih stvari, vidiš, opažiš, no. Zdaj, ti si analizirala kar eno lepo število albumov iz tistega časa in jaz sicer vizualno novega vala ne poznam zelo, ampak sem pa recimo, kdaj je opaziti zanimive vizualne trende, motive, ki se kar naprej pojavljajo. Zdaj, ena zadeva, ki sem jo jaz enkrat videla, je sicer globalno, iz globalne glasbene scene, predvsem pa ameriške, je The Peacock Chair. Zdaj, to je en tak zelo fascinanten stol iz ratana, ki se je pojavljal v ogromno podobah 70-ih let in v bistvu se pojavlja še zdaj na nastopih Beyoncé, na albumu Drake-a. Ko to malo raziskuješ, v bistvu opaziš pač, da ratan pohištvo je bilo na prelomu iz 19. v 20. stoletje ful popularno, prepišni odprti prostori, verande, poletje v hiši, zelo zračno in potem v bistvu se je to vzpostavilo kot zelo tak portret, motiv za portretno fotografijo. Tako za neke čist navadne ljudi, kot malo pomembnejše ljudi, ker je nekako te naredilo, da zgledaš bolj sproščen, bolj tak običen človek, predsednik se je slikal na tem. In ja, v bistvu je, se zelo pojavlja, potem pa je tudi vodja Black Panther Movementa bil fotografiran v tem stolu in se je to nekako zapisalo v Black Power gibanje in se pojavlja zdaj v pop kulturi še danes v, kot simbol tega. Mogoče si ti opazila kakšen motiv še, ki je bil zelo pač trendi v podobah novega vala? Mislim, da je nažalost ta pač produkcija novega vala v jugi ni bila tako številna, pa zato nič manj kvalitetna, kak na zahodu, no. Da bi zdaj bilo mogoče pač res neko rdečo nit izluščiti, no po mojem, no, kar jaz vidim, pač kar sem jaz raziskovala, zdaj tak, da bi rekla, jo, zdaj pač, pa da bi se dalo to stilsko res specifično opredeliti, ne. Mislim, da je vsak oblikovalec razvijal nek, oziroma vsak band, oziroma z oblikovalcem skupaj, ne, nek svoj vizualni jezik, pa mislim, da mislim, je pa večina tega, kar je pa nastala, je pa vseeno postavila nek standard, ki še pač te albumi še dan danes veljajo za kultne, legendarne, po katerih se mnogi zgledujejo, pa ampak zdaj neke rdeče niti, pa jaz, ali pa nekega res enega motiva, ki bi se konstantno pojavljal, pa ne, vsak je posvojeno. Zvone, hotel sem dati besedo še tebi, ja. Ker imaš nek pregled. Sada v tej sceni punka novega vala, sedaj ratan pohištvo ni bilo v igri, ne. Ampak ena zadeva je pa bila zelo doskrat videna in to je lepilni trak. Ja, tako si ti že menila, ja. Ne. Takrat se je zelo veliko dela s temi fotokopijami, s kolaži in to in ta lepilni trak je mingrde preleto gor in se ga da kaj videti in celo jaz sem se v nekem po 20-30 letih, ko sem delal za njete, tudi uporabil ta lepilni trak in kolaže za en uvitek. Tako da se mi zdi, da smo takrat zelo veliko škarje, lepilo, lepilni trak, fotokopije in te zadeve so bile zelo preročne. Je bilo pa fajn to, kar je v bistvu iz teh 70-ih in 60-ih letih, ko je bilo oblikovanje vidko, predvsem domena, bi rekel, profesionalca z tega področja, ne, je potem v času novega vala bila tukaj ta demokracija oblikovanja zelo, zelo pestra, no, tako da so se tudi bendi, mislim, te samoinicijative je bilo zelo veliko in se je na tem kreativnem področju pokazali še marsikaj drugega kot samo neko etablirano oblikovanje, kar se zdi meni ful fajn in imam te uvitke zelo rad na cestih cajtov, niso dolgočasni.
Preden šinemo naprej po časovnici, mogoče zdaj ravno v tej analizi naslovnic, ki si jo ti delala, kakšen jezik si se sploh odločila uporabljati pri tem? Gre bolj za opis likovnih prvin ali je bolj pomembno polje neke referenčnosti znotraj kulture, torej kakšno izrazno metodologijo sploh uporabiš, ko pišeš o tem? Zdaj, ker je šlo je pač za zaključno delo na faksu, ne, sem jaz to bolj, mislim, z kombinacijo vsega, kar si opisala, definitivno, ampak kak, začetko kako umetniško delo pravzaprav, se pravi čist likovno teoretično, ampak z, z neko, z dodatkom pač opisa nekih, tako se rekla, referenc popkulture, simbolike, predvsem pa, jaz sem opisala neka znana dejstva, oziroma če sem zvedla pač od koga prej, kaj naredila kakšen intervju z oblikovalci ali z bandom ali kakorkoli. Predvsem pa, kako jaz pač vidim, glede v kontekstu tega, kdaj je pač to nastalo, pa kako jaz tudi te bende pa to muziko pa to sceno razumem. Ogromno je bilo mojega, mislim, ogromno, večina je bila ne, pač nekih informacij, ki bi jih dobila za literature ali pa pač od oblikovalcev sami tak naprej, ogromno pa tistega, kar jih pač, kako jaz vidim, no. Zdaj, ne vem, če obstaja, ker vsak razume pa pač si tomači neke simbole, motive po svoje, ne, tako da ne vem, če obstaja zdaj kakšen specifična terminologija, metodologija, kako to opisovati. Je pa res, da sem zbrala pa tiste najbolj izstopajoče se naslovnice, albume, v katerih se pa da, pač, mislim, v katerih se je dalo, že se že prej veliko pač vedlo pa pisalo, ampak sem jaz zvohala še pa neke recimo dodatne informacije in jih predstavila. Tako da ja. Zdaj, konec novega vala nekako tempiramo na, tudi na razpad Jugoslavije, konec neke močne recipročnosti med republikami, ki so si te bende, znanja in medije izmenjevale. Zvone Sokoli, kjer si bil tudi ti pomemben akter, so bend, za katerega pravijo, da ni nasledil Pankrtov, pač pa je šlo za neko novo zgodbo s poslanstvom sceni, kaza, da rock'n'roll tudi na prelomu tisočletja, ko ni najbolj, ni najbolj vidna zvrst komercialno, ni rekel zadnje besede, je pa vsem zelo lovil neko to komerciala in rock'n'roll dušo. Morda bi morda želel znal komentirati to obdobje na prelomu tisočletja, torej neko obdobje glasbene, vizualne zmede, ko ni več tako močna ja. Subkultura. Kaj to pomeni za bende in njihove podobe? Ja, dobra istočnica, ja. V tistem času je bila poplava zelo močne komercialne scene, ne, popularne te pop produkcije, plesni ansambli, štirje fante plešejo, pojejo, igrajo in gor dol, ne, tako da po drugi strani pa ta veliko kitarski, rockerski del glasbe je pa živel nekako na valovih, tudi Granča, ki je takrat začel migati in te zadeve, tako da Sokoli, kukor smo se znašli v teh komercialnih vodah smo se slučajno najdeli. To je bila vse en združba ljudi, ki jih je samo rock'n'roll pa hedonizem skupaj držal in mi, to je bil band, ki je imel nobenih posebnih načrtov, da so mogli celo v nerazložbi spodbudati, da dejte še kakšno ploščo narediti. Ni bilo tukaj nekaj zelo nekih planskega dela, ne. Tako da je to bila res neka taka zelo spontana zadeva. Smo bili pa takrat v tistih časih res eni precej redki, no, bi rekel, vitezi tega rock'n'rolla, kar je bila res poplava pop produkcije zelo, zelo močne. In kako se je to odražalo v imidžu na raznih platah, na kasetah? Pa ne vem, če bi bilo tukaj lih, ne vem, kakšen
posebej podarek, ker je bilo res te produkcije zelo malo. No? In jaz se spomnim takrat, da so bile te vizualije zelo vezane na fotografije bendov in teh stvari. No? Mi smo se takrat s temi dvemi uvitki, ki smo jih imeli na te plošči, malo odmaknili. Nekaj je bilo grafike, airbrusha, nekaj je bila samo fotografija, za plošče Satan je bila zmatran, pa za eno kompilacijo, ki smo se res mi bolj slikali gor. Ni bilo nič kaj posebej, da bi podaril razen, če me kaj spomneš s tistih sajtov. Posebej. Ok, si pa vendar sodeloval z lepim številom bendov in oblikoval njihove podobe. Zdaj, pred intervjujem si tudi povedal, z internetom se ne ukvarjam. Kakšen je ta tvoja neinternetni pristop k oblikovanju? Zelo skroma, ne, ker tega se ni več. Ne. Ampak ta, zdaj v bistvu je kar nek preskok iz prejšnjega vprašanja, zakaj se z internetom ne ukvarjam, ko se je pred 15 leti, približno, ne, primer, ne, pa še malo več, ta internet začel malo bolj resno bohotati, ne. Sem jaz seveda rekel, ok, s tem papirem se ne bo dalj živeti, gremo tudi malo internet, ampak kakšnekol, bi rekel, literature, da bi se človek izobraževal na internetu, ni obstajala. Jaz sem šel v knjigarne, da se pa kupim kaj, da se ne učim, in to sem programerske knjige, ne, s temi črevi programerskimi in to seveda ni bilo zame. Bil je tudi en problem, da so bile tiste internetne strani, ki so bile, mislim, težko je bilo tako kar delati, fonti niso delali, te barve ne delajo, resolucija ne gre skupaj, ne, tako da je bilo tist HTML, je bil res dinozavrski. Na drugi strani je bil Flash, s katerim se je dal veliko narediti, ampak je bil zelo, zelo drag. In pa se ga ljudje so imeli kot te Flash strani spletne za reference, ampak da bi kdo to plačil, pa ni šlo, ne. Je bilo potem zelo, zelo, zelo težko to narediti. Jaz sem naredil eno spletno stran za moj band Elektrika, ki je bil potem tudi na Bienalu Brumna v igri za nagrado med tri najboljša dela. Prve mesta nismo dobili, bil sem pa boljši od Mercedesa, ki imel 26 000 evrov budžeta za izdelavo. Ne? Skratka, zato sem se potem jaz nekako večkaj malo, bi rekel, umaknil z tega internetnega polja. Čas je šel pa po drugi strani, ne, seveda, zelo hitro mimo mene. Zato je bila ta varianta, da sem se umaknil z interneta. Danes je pa mlada generacija, ki je v teh vodah zelo se počuti domače, ne, in oni delajo super stvari in ne vidim nobene potrebe, da bi se jaz kaj prvih izpostavljal pri teh stvarih. Meniš, da je poznavanje in vpogled v proces glasbenikov pogoj za izdelavo naslovnice njihovega albuma, oziroma kje se zgodi neka smiselna povezava med likovnim ustvarjalcem, vizualnim ustvarjalcem in glasbenikom in kje potem najde poslušalec vrednost v tej podobi? Veš kaj, to ni tako zelo enostaven proces. Ne? Ljudje imajo neko svojo percepcijo, kako sami izgledajo, kako bi radi izgledali in potem, ko neko te vizualije jim predlagaš, je treba biti zelo, mislim, polovica si oblikovalec, polovica tvojega dela je pa, da si psiholog. Ne? Jaz sem vedno, kadar sem imel, neke zadeve so bile naročile prek založbe, tle imaš material, narediš in gor dol. Ne? Ampak tam, kjer smo se naprimer malo bolj usedli, pa bolj resno stvari pristopili, je bilo pa potrebno mehen malo tudi predebatirati. Tudi zame je bilo zelo pomemben naslov albuma. Ne? Se pravi, zame je bilo pomembno, kakva glasba je, ne? Ker jaz ne delam neke vizualije, pač, ne vem, kar iz nekaj iz nebesa zadnje. Tako da, in tega, bi rekel, te, vizualnih podob, ki bi nekako odražale neko srž glasbene, ni velik nabor tega ni zelo velik, ne. Ampak, treba pa tudi vedeti to, da je, Če delaš seveda založbami, imajo tudi one svoje besedo, ne, in jih zanimajo čist druge stvari, ne, kot nas, ki se ukvarjamo malo bolj s tem vizualnim delom. In tukaj je res dolg nabor kompromisov, ki jih je treba nekako
tudi svoje dele razloži zelo temeljito, zakaj to tako ne. In doskrat pri poslušalcih se tudi zgodi, da mimo daraš. Se morda spomniš, zdaj je, morda, kakšne zelo, kakšne anekdote, absurdne želje benda, s katerim si sodeloval? Uf. Ki bi imaš kakšno odajo na zato? Oziroma to prkavi, da se ne bom zamiril ljudem, ne. Lizdele sem imel neko, bi rekel, rekonstrukcijo stanovanjsko doma, ne, in sem mogel neko svojo omaro, v kateri je bilo noter več kot 1000 CD-jev, omakniti iz stanovanja in nekako te CD-je tudi presortirati in gor in dol. In tam jih je bilo precej takih, ki so hitro romali v nekako reciklažo. Teh anekdot je bilo zelo veliko, no, ampak veliko je nečimernosti z izvajalci, ne, tega najbolj takih negativnih, bi rekel, anekdot z tega naslova je bilo na temo nečimernosti, no. Ker imajo ljudje neko svojo podobo in fotografije tako in gor in dol in potem take bizarne zadeve, da si preden se, da mis bi se ukvarjal z neko vizualno celoto, se ukvarjaš z retušo manjka las. A veš, če si iz tega polja, kot jaz, ki sem živel z tega, ne, a veš, in bil ti hišni oblikovalec, jaz sem delal praktično vse založbe v Sloveniji takrat, ne, potem sem tega, tudi to te čaka, no, tudi taki izzivi. Ja, tudi sama sem bizarni. Že znižala zgornji del glave za potrebe lepe podobe. Prav, mogoče zdaj trenutni svet podobja se je z eksperimentalnimi transmedijskimi pristopi k oblikovanju, torej v prostoru interneta izkazal tudi za neko zelo specifično vizualno smer. Zdaj nismo več v obdobju netarta, ampak globoko v internetnem vzdušju, v času popolne potopljenosti in tudi hkrati neke kritične obravnave virtualnega. Dorian, ti skozi ustvarjanje nekih svojih vizualnih svetov raziskuješ teme, kot so obrobna digitalna kultura, temne strani interneta, prihodnost človeštva. Torej, virtualne svetove, ki niso zgolj potencial, ampak naša resničnost. Žanr, ki se zelo močno vpisuje v to, je definitivno hyperpop, glasbeni žanr. Bi lahko govoril o nekih vizualnih specifikah tega in mogoče, kaj je tep pri oblikovanju znotraj tega žanra najbolj zanimivo ali pa presenetljivo? Ja, to je zdaj kar velik obseg nekih terminov in nekih specifikacij, ki jih lahko diskutiramo. V tem smislu je malo razlika v neki vizualni kulturi pa v neki glasbeni kulturi in se mi zdi, da tudi ni zdaj specifično hyperpop kot neka kvazi žanr ali pa neko gibanje toliko definiran skozi neko specifično vizualnost, ampak bolj kot skozi neko specifično, bolj ideološko naravnanost glasbi. Kar pa pomeni tudi neka specifična vizualnost, ampak potem jo te glasbeniki dosti krat sami interpretirajo. Ne? Zdaj bi rekel pač recimo, če rečemo založba PC Music, je zelo pomembna hyperpop nekak založba, ne? Oni se ful referirajo na neke bolj tudi malo nostalgične po Y2K 2000 reference vizualne. In v tem smislu, ampak gledajo vseeno nekako v prihodnost, ne, in zdaj rekel bi, da je to težko opisati, ne, ker kot smo že rekli tudi, da tudi vsak glasbenik se mi zdi, da hoče neko svojo identiteto spostavljati in se potem dostikrat tudi nočejo popredalčka v neki stilizaciji in potem eni uporabljajo mogoče fotografije, eni grafike, eni, ne vem, ne, 3D grafike. Ampak, ja, mogoče, kot si rekla, ne, da ni več net art, ne, zdaj smo pa post internet art nekem likovnem obdobju, ne. Ampak zdaj, če pa je glasba specifično povezana s tem kot neko
umetniško gibanje, pa je ful, je tudi mogoče kak magisterij za v tem napisati. No. Tak da, ne vem, če ti lahko 100% odgovorim, no, na to vprašanje. No. Mislim, jaz tudi hyperpop se mi zdi, da je že malo, mogoče od 2019, ker je bil največji razpon tega, že mogoče celo malo zamr kot neka taka, kot neko tako gibanje in se zdaj že malo druge stvari spet razvijajo. Ne. Ampak tu se mi zdi, da so neke vizualne spernice, ki so mogoče v tem smislu neka post-internet arta je bolj neko tudi ironično obravnavanje nekih vizualnih podob, ne. Ker hyperpop se uporablja identiteto nekega popa 2000, ampak ga trna up to 11, ne, in ga pretirava in pretirava v ekscesu in pretirava v neki hiperstilizaciji. Pa, ampak je pomembna seveda tudi navezava nekak na internet. No. Mm-hmm. Zdaj, res je, da sem kar skočila od rock'n'roll podob do hyperpopa. Sem to tudi izvira iz tega, da se mi zdi, da vsaj v lokalnem glasbenem smislu tu okrog nas, da nisem, vsaj jaz nisem zaznala veliko estetike teh začetkov interneta, torej okornih softwareov, bugov, glitchov, vsaj ne v teh nekih bolj popularnih glasbenih podobah. Torej imamo pač band portrete in potem imamo zdaj ta zelo post-internetni pristop. No, ne vem, se strinjate s tem ali pa mogoče poznate kakšno zanimivo prakso v tem vizualnem stilu? Veš kaj, pri teh zadevah je zelo pomembna neka distanca časovna. Ne? Če pogledamo tiste začetke tega internetnega oblikovanja, je bil grozen. Ne? Mislim, ti se je bilo likovno zelo siromašen. Ne? In potreben je nek časovni odmik do tega, da to da znamo na te stvari gledati z malo drugačno perspektivo, da nam je to, ne vem, bolj zabaven, smešen, da lahko naredimo nek update tega, da ga vključimo v kakšno novejši trend. In mogoče je še malo, kaj sem za počakati, da bo ta cikl se obrnil, ne? Da bo to tudi rato te bugi in te okorni zelena tipografija, ne? Kranska, da bi znala biti zanimiva spet. Kakšen ansambl. Mislim, ja, mogoče bi bilo zanimivo, če bi tudi kakšni ansambli sprejeli neke bolj, neke te novodobne pristope interneta ali kaj takega. Ne, recimo, kaj smo imeli Bebop, so recimo, ne, band Bebop iz 2000-ih so dosti krat kopirali to estetiko ameriških McBlink, takih zelo spoliranih videospotov in spoliranih naslovnic in takrat je bilo to kar popularno. Ne. Zdaj pa ne vem, če imamo, mislim, imamo specifike, ne, imamo recimo Varego Veles, ki se mi zdi, da sta zelo neki tak, v tem nekem glitch internet sta kar močni, no, tudi glede vizualnosti, glede neke te ironije, pa imamo No Marka, ki se ukvarja specifično z hyperpopom, pa uporablja v svojih videospotih nek tak ironičen post-internetni pristop, ki se referira na videoigre, pa na internetno kulturo, pa na, ne vem, nostalgijo, ki je v resnici on spoh ni živel, ne, ampak je neka taka ironično premlevanje, ne vem, MSN, Messengerja ali pa nekih simbolov iz začetka interneta, ne, ki so postali ikonični kljub temu in referenca mlajšim generacijam, kljub temu, da mogoče tega niso spoh uporabljali nekoli, ne? Ta, časovna distanca. Ja. tako. Spet bomo malo skočili, ampak ne moramo se izogniti v taki debati, kot imamo zdaj mi tukaj, gramofonskih plat. Torej, gramofonske plošče, tudi ti, Petja, si pisala prav o tej materialnosti glasbe, ki se prevaja skozi ploščo in je nekako intimna. Ovitek se dotika plošče, poslušalec, ki brska po med ploščami, se dotika ovitka, glasba se utelesi in stakne s človeškim telesom. Zdaj, te plošče so bile, ovitki plošč so bili, ne glede na glasben okus, pogosto najobsežnejša zbirka likovne umetnosti v marsikateri hiši. Je pa zanimivo zdaj s prehodom v te stream servise, zdaj, no,
smo že globoko v tem, no? Ampak iz fizičnih polic v glasbo v oblaku se spreminja tudi v bistvu velikost naslovnic albumov iz te staple velikosti gramofonske plošče v neke placeholderje na spletu, torej glasba na zaslonu potrebuje vizualijo, da zasede neko parcelo v internetu, ampak je ta dost mehna, ne? Velikost telefona ali pa nekega manjšega thumbnaila, bi lahko rekel, da se je prostor vizualije zmanjšal ali povečal zaradi dostopnosti. Kaj vam pomenijo vizualije v tej obliki poslušanja? Nisem imel nikoli nekega odnosa z vinilkami, tudi nisem jih poslušal, ker sem pač premlad, ampak so mi pa CD-ji bili blizu v smislu nekega fizičnega objekta in se nekaj zgubi, ker se mi zdi, da tu za nekim tem fizičnim objektom lahko neko simbolično narativo ustvariš v tem smislu, da kupec ali pa poslušalec odpre to zadevo, vidi CD, lahko zloženko prebere, ne? In recimo na Spotify-u samo klikneš na koncu in this is it, ne? Mi se strinjam, ja, jaz mislim, sem tudi precej staromodna, potem mi več pomeni držati nekaj v rokah, pa cel ta obred, no, vzeti plato, CD, kaseto, konc koncov, iz uvitka, jo dati na gramofon, v radio, karkoli. Medtem, ko se muzika že vrti, pač pogledaš plato, karkoli, uvitek za vseh strani. Zgubi se ta intimni, no, mislim, intimni. Jaz nisem nekak staromodni v tem pogledu, ampak se pa vrednost zgubi, ampak mogoče so se pa neke nove vrednosti spostavljajo s tem, recimo Gorila, se spomnim, vedno, ko so izdali nov album včasih, so potem tudi svojo spletno stran updateli in na tej spletni strani je bil nek virtualni svet njihovega, ne vem, record studija in si lahko tam raziskoval in igral igrce in poslušal snipete in demote in je to nekaj spek, ki ga mogoče potem ne dobiš z samo CD-em. Ja, ali pa si dobil zraven CD-a še mogoče neko kodo, da si lahko na spletni strani šel v nek poseben svet, ki si ga lahko samo s CD-em dobil. Ne? Tega ima, ali? Jaz sem bil zadnji projekt, ki sem jo naročilo, sem jo, da oblikujem samo naslovnico. Ne? Kvadratek za streaming, ne, in potem sem se zamislil in sem se spomnil na to, ker sem generacija, ki je zrasla z vinili, ne, omara bila premehna in če si že omenila ta vinile, ne, primer bi jaz tlele omenil eno vinilno ploščo, ki je tudi mene zelo zaznamovala in glasbeno in vizualno, to je bila Buldožer pljuni istini oči, ne, to je bila en tako vita, ki je, mislim, da takrat ni v Jugoslaviji in celim rock'n'rollu izstopil, ne vem, vesolje, no, med vsemi ostalimi. In tam je bilo res ogromno ene zgodbe noter, ne, te se sem tisto vita gledal čist na pamet, ne. Pri tem vinilu je bila, takrat je bilo ta percepcija poslušanja drugačna kot danes, ne, danes imaš je glasba in background za delo ali pa, ne vem, tis nekak, da greš ven pa da se malo odklopaš. Takrat je bila to način življenja, filozofije, pogleda na svet. Glasba je bila prepletena z osebnostjo in intimno in na ven si kazal svoj imidž z tem, da si pripadal neki glasbi in tem svetu. Jaz se spomnim, da ko je bil potem ta era na prelomu, jaz sem začel z delom na tem oblikovalskem področju z založbami, predvsem takrat, ko je ta era vinilov zamrla in so se prišli CD-ji. Ne? In sedaj je bil šok, da si prišel iz 32 cm na 10x12. V bistvu sam obseg CD-ja ni bil nič kaj zmanjšen, vse je bilo zelo miniaturno. Ne? Ok. Potem smo se tudi temu prilagodili, potem je pošel pa MP3, ne, na ključek pa ne moš, je pa kot 3x1 cm pa pol, nimaš nič zadati, ne, in tukaj seveda pol pridejo te povezave prek interneta, da imaš projekte in nekateri bendi imajo to. Jaz se spomnim, ki ste imeno Gorila, se spomnim benda Deftones, ko sem, naprimer, sem velik fan njihov. Vsakič, ko so dali plato, no, je bila nova spletna stran, ki je bila posvečena tej plošči, hkrati si pa lahko spodi linko tudi še stare spletne strani, vsako svojo ploščo je imela svojo vizualijo. To mi je bilo kar v redu, no. A mi to je drugo, ne.
To si pri nam v Sloveniji bendi težko prvoščal. Mogoče zdaj, ki je se skup tudi malo te, bi rekel, gverilske in self-made zadeve, vsak band ima enega vizualca noter skoraj vedno, ne? Ali pa se frenda, ne? Ki se tega vidi ziv in se to tega lot. Ampak mislim, da je mogoče tega še zmeri premalo. No? Da bi lahko ta midi na ta način bolj skoristili, bolj pogumno. Pa si zdaj v tem, recimo, zadnjem naročilu si oblikoval kvadrat, ali, ja. Torej kvadrat ostaja, se vam zdi, da kvadrat ostaja kot ta format, ali da imamo neke ja, nove očitno formate? So, očitno so rabili pač neki na Spotify, kamkoli flikant ja. Tisto slikco izvajalca gor, ne. Če se potem kaj več odpre, da imaš še kakšen banner ali kaj, ki je v tem stilu, da so piksli še kaj drugačni kot to, ne? 16:9. Ja. Ampak ja, to še kaj pride. Rekla so, da če se bo tam pokazali, da bo kaj interesa, da potem se bomo slišali še z oblikovanje CD-ja, ne? Tako to gre. Ja, nasplošno se mi zdijo zanimivi kakšni primeri, kjer se kvadrat razširi v nek ta drug svet, bolj razširjen, kot si zdaj dal primer Gorillaz, v nek istočnica za naprej, za spletne strani, tu je definitivno ogromno potencijala. Mogoče bi zdaj... smo prišli do točke, ko bi jaz predlagala eno zabavno igro spet pred zaključnim delom oddaje in sicer tukaj imam tri podobe, dost neznane, vinilov in brez naslovov. Fajn se mi bi zdel, če bi morda opisali, kaj vidite na tej podobi za naše poslušalce in poskusali prek te podobe začutati glasbo, ki bi jo poslušali, če bi zavrteli ta vinil. Tako. Poznaš? Ja, poznam. Ja, poznate, ne poznate. Ne, to pa ne poznam. Mogoče zvone ja. Začneš. To je taka, bi rekel, estetika elegance 80-ih, 90-ih v stilu Roxy Music in to, tako ga je že to? To so Scorpions, se mi zdi. A ja? Ja, No, skratka, te frizure, obleke in fotografija, ne, japi v 90-ih, ne, zelo časovna kapsula, no, čista tale, ne. Super, da tega nimamo več. Ampak hoče biti nekako provokativno, ampak ne vem, če mi je preveč uspelo. Ja, mogoče je samo neokusno, če mene... Ja, s tem uprcem, ja. V bistvu, če prispeli, sem to čist spregledal. No. Ja, ja, mislim, nekaj bolj ta dotik, ne? Ta, ja. Ta zgodba, ne, a veš, zdolgočasene ja. Obraza dveh planetov, ki nimate nič skupnega, ne. Skratka, torej, ja, tema je pa dobra, no. Za poslušalce ja. Bomo definitivno vključili tudi v arhivu oddaje sličice. Morda Dorjan nadarjuš, kaj vidiš no, in kakšno dobil, glasbo poslušamo? Jaz sem dobil nek album, nek enostavn kolaž nekega čudovitega jadralnega tekmovanja, ampak v ozadju vidimo tudi en velik kolaž enega blotnega pevca z kar velikimi očali, no. To je šlager pevač. Aha, okej, šlager, ja, ja. To ti ne veš. Ne, se vem, kaj, šlager vem, kaj, pevač. Ja. En zanimiv film Rimini sem gledal nedolk nazaj na to temo tega uvitka. In mogoče je nek švedski šlager, ali kot nemški švedski šlager, bi lahko rekli, da je to, ne vem. 80-ih. Ja, ja. Bomo prisluhnili mogoče za trenutek Wind in Zeglen, da vidimo, če je Dorjan Lugano. Svade blek, så seglen det levade strax innan vi lade ut förstås. Nu när vi sticker, dukarna revade, nu blåser Kajsa för oss. Po frizurah sodeč, no, smo po moje tam enkrat v 70-ih, nekoč rock'n'roll band iz 70-ih, ampak so iz Zajbancije oblečeni v žensko perilo.
torej bi rekla, da gre za njihovo, torej njihova ženska oprava, gre v bistvu za spodnjice, erotične ženske korzete, gre za zajebancijo, ki ne vpliva na zares na glasbo. Po mojem ne. Tudi po poslušanju glasbe sem tudi jaz to opazila. Zajebancija je na mestu. Ja, ja, tako. V redu. Za kjer band pa gre? Za band seveda mi je ušel iz glave, ampak Brainstorm, dajmo poslušati se še Brainstorm za trenutek. Aha. Glasbe. In visoki glasovi. Ok, sej, čas nas bo že kmalo preganjal, vseeno bi vas rada povprašala. Se spomnite primera, da vam je podoba na vinilu ali pa kaseti čist zamorila izkušnjo glasbe oziroma vas odvrnila od tega? Jaz se težko spomnim, nekako sem imel tudi tak okus za glasbo, da sem se znal temu izogniti. Jaz mislim, da sem se tudi zapomnila bolj tiste, ki so pomembno, bolj dobro vplivali, pozitivno, kak slovo. Torej, tudi pri Scorpionsih in tem momentu. Nisem jih, nimam nobene plošče Scorpion. Z razlogom. Torej, se ne ukvarjamo toliko s tem, oziroma... Ne, mislim, spomni se mogoče enega dobrega primera, ki ga ima v glavi, ko smo se začeli pogovarjati, je mogoče en album od Agropop, kjer ima eno tako zelo simple, no, naivno sliko prašiča, ki je oblečen v rambota, no. In mislim, ko sem videl ta album, sem ga še bolj hotel poslušati, ker me je zelo intrigira, ampak je zelo neka taka antiestetika, ki ne vem, odkot so jo spoh pobrali, no? Če je neka taka antikapitalistična ali neka antizahodna pozicija, to bila, ampak je zelo... Ja, super, si se spomnim. Zdaj, veš, zakaj, če dovolil sem, da se ne veš, ne tudi glede muske, veš, pa začetka Agropopa so bili sila resni, ne? Ja, ne. Tam so bili zbrani zelo inteligentni ljudje, ne, ki so imeli izjemen občutek za parodijo, ne, tako zdravo parodijo. Potem se pa to seveda zjalovil v nek čisti nacionalni komercializem in veselico. Ne, tako da, ampak tisti začetki Agropopa so vredni, bi rekel, pozornosti. Nekaj glasbenih istočnic za nocoje smo dobili. Ne vem, če je kdo pričakoval, da bom predlagal Agropop. Zato je ta panel čudovit. Ja, se. Taki, treba biti odprt. Ja. Tako. Mogoče zdaj, da malo to časovnost zaokrožimo. Petja, imaš kakšno idejo, česa bi se trenutni bendi na lokalni sceni lahko naučili od novovalovcev, kar se tiče podobe? Kakšen dober pristop zdaj manjka? Mogoče, kar smo se prej pogovarjali o tem, kako se vse pač digitalno dela, ogromno interneta, pač računalniki, mogoče gremo par korakov nazaj, no, na škarje in lepilo in lepilni trank. Super, ja. Veš kaj, zelo velika eklektičnost v tej glasbi, ne, veš, mislim tudi, a veš, vse te imidži, ki so povezani z nekim statementom in kako razmišljaš in tem stvarim, so zelo razpršeni, ne, in je en tak skupni imenovalec zelo težko spostaviti, ne, te stvari so se, so tudi tako v tih subkultur do tega, ne vem, komercialnega popa, kako nekdo razmišlja, ki vzame, ne vem, ploščo od, ne, primarno, če bi bila od, ne vem, Helene Blagne ali pa No Offense, ne, benda punkerskega, je to, težko to spraviš pod eni skupni imenovalc, ne. Ja, tukaj je ta izziv seveda, ne, govoriti o zelo obširnem in raznolikem svetu, ne. Mi imamo tukaj samo 50 minut in zdaj generalizirati je. A veš, tudi tako, kot z nekim stilom glasbe nagovarjaš neko svojo ciljno publiko, kot z vizualno podobo. Mislim, to je z roko v roki, ne. Ampak kaj pogrešaš, ko zdaj oblikuješ pa
pa se spomniš, oh, tako včasih je bilo zanimivo. Ja, to pa to. Pa kaj posebej niti ne pogrešam, oprosti, ker sem se res nadizajniral s svojim življenjem, da sem že zaželjel proti na koncu. Mi je že malo pokojnina, penzija trka na vrata, kot da mama, veš, sem se že svoj, kar sem imel povedal, sem povedal. Zelo rad pa vidim, no, zelo rad pogledam te stvari, vsako, gledam, da sem tudi glasbenik in se zdaj tudi več ukvarjam z glasbeno produkcijo kot z vizualno. Vedno te dve stvari poskušam skupaj povezati. Vedno mi zima glasba in vizualni del tega obitka. Ampak že od koliko sem že zelo parkrat omenil, je tega medija vedno manj. Ne? Mogoče še vprašanje za Dorijana, kaj misliš pa, da bi lahko nasledilo ali pa ja, v prihodnosti ta nek trenutni computer generated image, kam gremo, kakšna zanimiva. Ja, mislim, specifično glede neke vizualnosti je to neko vprašanje zaradi tega, ker zdaj za nekim AI generatanjem lahko milijone fotografij na minuto generiraš, mislim fotografij nekih imidžev, no, neka kontenta in mogoče vseeno bo neka tendenca nazaj k nekim bolj analognim pristopom, nasplošno o neki vizualni umetnosti razmišljam, ne. V tem smislu, da bojo neki bolj unikatni izdelki, pa bolj izdelki, ki so malo bolj surovi ali pa analogni, dobili na večji vrednosti. Glede neke glasbene produkcije pa je težko reči, no, kaj bo zahtevala pač od sebe, pač je odvisno od medija, ne, recimo zdaj vem, da bo TikTok izdal TikTok Music, ne, in bo to najverjetneje nadaljevalo nek ta tudi neko to algoritmično dojemanje glasbe, ne, ker glasbo ne iščemo več kot v nekih albumih po vinilkah, downloadamo neke app in on nam predlaga algoritmično neke playliste in vse super, to on ve, kaj mi je všeč bolj kot jaz, I guess, ne, kar je malo žalostno, seveda. Jaz bi bil vesel, če bi mi v roke padel kakšen tako vitek, da je nekdo vzel tudi čopič v roke. Ja, ravno v pripravi na to oddajo sem gledala en majhen dokumentarec o slikarju, ki dela naslovnice razno razne za svetovno priznanje in je bil zelo, mislim... A ta za Radiohead? Tudi, ja. Sem videl to. Tako da zelo, yeah, zelo lepo je opazovati, kako naredi 20 platen in ogromnih in potem se to nekako mesti v podobo. Ampak ja, najlepša hvala. Nekaj smo uspeli dokumentirati, tudi napoved TikTok Music. Ne še oglašujem. Grozno. Se zberemo ob tem še ob kakšni priložnosti. Že brusimo miške, ne? Ja. Tako. Z vami smo bili Petja Kolenko, Dorijan Šiško, Zvone Kukec in Valerija Intihar. Tehniciral je Oliver. Hvala vsem iz organizacijske ekipe Tresk za pripravo terena, pa se vidimo v naslednjih dneh na programu. Hvala. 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 Festival Tresk bo treskal že 14-tič. Indie lo-fi časovna potnica Veronika Nikolovska. Jana Beltran in nežni minimalizem močnih občutkov. Lahkotno težka saj krog čagica Urjan. Mineštra zvokov in žanrov Eating Sports. Četverica, ki uteleša energijo postjugoslovanskega duha. Lele. Carmen, raziskovalka ambientalnega zvoka in ustvarjalka eksperimentalnih atmosfer. Glasbeni žanrski tornado, slow motion live stream. Mojster gromečih kovinskih atmosfer in ritmov, Life Cutter. In ljubiteljica grenko sladkih pop balad, MSN GF.
Več o programu na www.tresk.si.